jaz začel voziti naše vino v recimo Ameriko, na Japonsko, v Avstralijo recimo. Zdaj, prva vprašanja so bila, a vi sploh, a tudi vi pridelujete vino? Poleg tega, da so vprašali, kje Slovenija je na zemljevidu. Po 20 letih trdega dela, če pridete danes recimo v eno dobro njujorško restauracijo in ko rečete Slovenija, vsi vejo, da smo mi izredni vinari. Pri nas se ni začelo pridelovati, ne vem, pred 50 ali 100 leti, ne. Je predelava vina že v času vremljana. In prav ti griči tukaj v Goriški Brdi so eni tistih, ki pač to zgodovina piše. Mislim, so bila vedno pomembna vina že v Republike Veneciji. In mi smo bili recimo v Avstro-Ogrski monarhiji, potem prva svetovna vojna, Italija. Potem je bila pa druga svetovna vojna, ki se je sistem čist spremenil, ki je bilo treba iz tistega trga, ki si ga že imel za vino, za grozdje. Enostavno se je spremeniti, no. Obvezno nekje pritiskali, da gremo v zadrgo, ampak okay, naši so ustrajali, zato so bili včasih tudi tepeni oziroma davčno obremenjeni. S tem, da se v tistem obdobju definitivno ni kaj dosti govorilo v smeri kvalitete, ampak so bile te količinski dosežki v spredju. Ampak vse to smo mi nekako prebrodili, smo prišli potem recimo v 80-ta leta, kjer sem jaz dobil 4-5 kolegov in skupaj smo začeli ustvarjati to zgodbo. I have seen tremendous change from the old collectivized mass market setup to the new focus on quality wines and exciting individual wineries that have appeared. Ampak mi smo štartili iz pozicije, ko je bilo treba povedati, od kje smo, da tudi tam obstaja trca, da je od nule oziroma včasih manj kot nule, iz negativne strani nule. V tistem obdobju je prišla generacija, ki je imela malo več kontakta s svetom, je videla čez mejo. Je bila mlada, polna energije in je hotela nekaj pokazati. To druženje nam je dalo napredek. Nismo gledali iz stališča biznisa, ampak smo gledali iz stališča prijateljstva. For many wine drinkers, they don't even know where Slovenia is or that it produces wine. The message has to be really that we have to show people the place and get people tasting the wines so that they can appreciate for themselves actually what an exciting wine region it is. Rečejo seveda najboljši kabernet je v Ameriki, najboljši Sauvignon je dol v Novi Zelandiji, najboljši Chardonnay je v Avstraliji. To lahko rečejo, ne? Ampak jaz rečem, najboljša vina so pa v Brdih, ne?